Zdravo, danes bomo skupaj zmanjšali zabuhlost obraza. Na kakšen način bomo to naredili? Spodbudili bomo delovanje limfe. Limfni sistem v našem telesu nima neke svoje črpalke, tako kot jo ima naprimer krvožilni sistem, se pravi srce, ampak v bistvu je potrebno, da limfo spodbudimo. In to bomo zdaj naredili skupaj in kaj bomo s tem dosegli? S tem, ko spodbudimo limfo, zmanjšamo zabuhlost obraza, zmanjšamo podočnjake, zmanjšamo podbradek in v bistvu cel naš obraz zgleda bolj sveže in tudi tako bolj pretočno. Vidi se razlika in bomo šli kar praktično. Začeli bomo tako, da bomo začeli z nežnim tapkanjem. Z limfo vedno delamo nežno, to ni potrebno nobene pretirane sile. Začnemo z nežnim tapkanjem že pri ključnicah, se pravi pod ključnicami. In potem gremo navzgor. Vi doma lahko tudi malo bolj počasi vse to naredite. In gremo navzgor po vratu. In pretapkamo cel naš vrat, vse do ušes. Gremo tudi malo zadaj. In zdaj bomo šli po bradi navzgor. Na vsakem mestu se lahko zadržimo malo dlje. Jaz vam zdaj pokažem poteze. Tako. S tem nežnim tapkanjem v bistvu tudi aktiviramo obraz. Tudi na energijskih nivojih, ne samo, da spodbudimo limfo, kar je zares odlično za zjutraj. Posebna nežnost je potrebna pri spodnji veki, se pravi, spodnjo veko zares tapkamo zelo nežno. Zdaj gremo po čelu, tapkamo čelo. Tapkamo tudi okoli ušes, gremo kar okoli. In zdaj bomo naredili še tako določene potege. Začeli bomo pod vratom. Tukaj v bistvu stagnira limfa, pa tudi kar dost naših odpadnih snovi. Se vemo, limfa odplahne vse odpadno, vse strupe iz našega telesa. In tako, da se v bistvu kar tako nežno ščipamo pod vratom, se pravi naš podbradek. Če je to boleče, to pomeni, da je tukaj kar dost stagnacije in v bistvu z vsakodnevnim tem ščipanjem se bo to zmanjšalo, vse bo šlo bolj v pretok in tudi potem nas s časoma to več ne boli. Zdaj bomo pa tako vzeli prste in bomo še z določenimi potegi. Tudi gremo nežno, se pravi pri spodbujanju, pri aktiviranju limfe smo vedno nežni in se pomikamo do ušesa in gremo tudi čez lička. Senca, čelo in na vsakem tem delu se seveda zadržimo malo dlje. Zdaj bomo pa še vse skupaj spravili dol. Tako, lahko še malo pomasiramo, tako naredimo takšen V in še malo pomasiramo ob ušesih, tudi nežno. Se pravi, z limfo smo vedno nežni, pozorni in peljemo vse do ključnice. Naredimo še par potegov. Super. To je super narediti zjutraj, da se še bolj prebudimo, lahko pa tudi zvečer, da se pa umirimo. Če pa vam je ljubše kadarkoli tekom dne, tudi lahko. Sama načeloma to vedno prakticiram zjutraj ali zvečer na opranem obrazu, na sveže umitem obrazu.